Gospod Klobasta, smo dvolični, ko gledamo na primera agresije Rusija, Ukrajina in Izrael, Palestina. Konec koncev, kot smo lahko ugotovili, v prvem primeru smo reagirali. Kaj pa Izrael? Samo sem svojo neko stališče zavzal tudi kot podpredsednik Komisije za mednarodne zadeve na zasedanju COSAC v Bruslu. Gre v primeru Ukrajine in Rusije. Evropa ne more dovoliti, da Ukrajina tukaj ne zmaga. Zakaj? Ker imamo tudi sami soseda, mogoče kakega na vzhodu, ki se lahko nekega dne odloči, da bo se prilastil Prekmurje. Če dovolimo, da Rus za silo prevzame del ukrajinskega ozemlja, zakaj se to ne bi moglo zgoditi tudi na Madžarskem in v Prekmurju? Vse to je teoretično mogoče, če dovolimo, da Ukrajina izgubi v tej vojni. In enostavno, tu je zadeva jasna. Sam sem govoril s prijatelji iz Finske, Estonije, Litve, Latvije. Vse te države so prestrašene, ne vedo, kaj se bo dogajalo. Tako da, kar se tiče Ukrajine in Rusije, je zgodba samo ena. Mhm. Kar se tiče Palestine, to, kar se dogaja tam, je nedopustno. Naš predsednik, bivši obrambni minister Matej Tonin, je predlagal modre čelade, mirovno misijo, katera bi nekako vzpostavila mir. To je dejansko predlog, s katerim se tudi sam strinjam, katerega bi lahko izpeljala Evropa kot taka. Zagotovo pa ne samo nemo gledala vsega tega, kar se dogaja zdaj. To, kar sam odziv na teroristični napad, sem se strinjal, vse to, kar se pa dogaja zdaj, je pa absolutno pretirana uporaba sile. In genocid, ki se dogaja, mora biti jasno obsojen.